E-oskrba je 24-urno varovanje starejših, invalidov in kroničnih bolnikov, ki živijo v domačem okolju. Zakon o dolgotrajni oskrbi določa, da je od 1. julija 2025 brezplačna za vse upravičence. Vsi, ki so starejši nad 80 let, jo dobijo avtomatsko po poenostavljenem postopku, samo neko kratko vlogo izpolnijo za Center za socialno delo, ki izda odločbo in takoj dostavijo to odločbo Telekomu Slovenije in Telekom Slovenije potem takoj izvede priklop te storitve. Seveda storitev potrebujejo tudi mlajši, dosti zelo veliko mlajših od 80 let, te pa morajo iti skozi postopek ocenjevanja, ti zaprosijo za celotno dolgotrajno oskrbo in potem, ko preko postopka ocenjevanja ugotovijo, ali so upravičeni do brezplačne oskrbe iz tega sistema, dobijo to odločbo. Ti uporabniki, ki imajo, ti upravičenci, ki imajo e-oskrbo, ki imajo na sebi zapestnico, obesek in veliko varovalno enoto, pritisnejo na enega od teh treh gumbov in se povežejo z asistenčnim centrom, v katerem je zdravniško osebje, in to zdravniško osebje potem takoj preveri, ali je kaj narobe, ali potrebujejo pomoč in v primeru, da potrebujejo pomoč, to pomoč tudi zagotovi. Ob pritisku na gumb ali zaznanem padcu, operater v klicnem centru najprej poskuša vzpostaviti stik z uporabnikom. Če pa to ni mogoče, obvesti svojce oziroma neformalne oskrbovalce, ki lahko preverijo stanje in po potrebi zagotovijo pomoč. Zato so na voljo naprave e-oskrbe, ki jih krije država: zapestnica, daljinec in obesek z detektorjem padca. Tako ta detektor padca, kot tudi daljinček ali pa ta zapestnica imata tipko z gumbom na pomoč, s tem pa, da ta detektor padca tudi samodejno zazna padec in ni treba pritisniti na ta gumb, ampak se avtomatsko poveže, in to je predvsem v tistih primerih, ko oseba tako pade, da se v nezavesti, ali pa ko pride recimo do možganske kapi, močne možganske kapi, in se vejo, da je nekaj narobe in da je treba pomoč zagotoviti, in ta postopek reševanja se takoj začne. Na to e-oskrbo, poleg tega daljinčka, se pravi ure ali tega obeska, detektorja padca, to, kar je v tem osnovnem paketu, kar krije država, je možno tudi priključiti detektor monoksida, dima, izliva vode, potezno stikalo ali pa celo vitalne funkcije. Te ostali gadgeti, ostala senzorika zaenkrat še ni sestavni del pravic iz dolgotrajne oskrbe in jo je potrebno seveda doplačati. Tu so cene nekje tam od 2 do 4-5 evrov za posamezen gadget na mesec najema. To je zaenkrat še dodatni strošek, ampak v tujini je tudi je že dokazana dodana vrednost teh gadgetov, sploh pa spremljanje vitalnih funkcij, to, kar je za kronične bolnike zelo, zelo pomembno, je v tujini se že financira iz javnih zdravstvenih blagajn in preko slej se bodo te pravice tudi razširile pri nas. Naprave e-oskrbe je pomembno nositi stalno, saj se le tako lahko zagotovi pravočasno pomoč. Vsi ti obeski, gadgeti so tudi vodotesni, to pomeni, da jih lahko osebe stalno nosijo. Ta daljinec, tudi ko se tušira, ima na sebi, oziroma celo priporočljivo je, da ga ima na sebi. Zelo veliko primerov teh alarmov je sproženih ravno v nočnih urah iz kopalnic, kjer nekomu spodrsne, se spotakne in seveda, če te e-oskrbe, teh gadgetov nimaš gor na sebi, potem ne moreš, če padeš, ne moreš se pobrati, ne moreš sprožiti alarma in potem čakaš ure in ure, včasih tudi dneve, pride do podhladitev, pride do dehidracij in včasih celo do najhujšega. Zato e-oskrba seveda je zelo dobra storitev, ampak moraš pa jo uporabljati, moraš nositi ta daljinček oziroma detektor padca. Odzivi dosedanjih uporabnikov, ki so sodelovali v pilotnem projektu, so zelo pozitivni. Dosti uporabnikov je povedalo, več kot 10%, da če e-oskrbe ne bi imeli, bi morali iti v dom za starejše oziroma se preseliti k sorodnikom. In tudi v pilotu, kjer je bila e-oskrba testirana na okoli 5000 uporabnikih, je bilo v
dobrih 2 letih sproženih več kot 60.000 alarmov in od tega je bilo potrebno zagotoviti pomoč, priti na dom, jih oskrbeti. Več kot 600 uporabnikov pa je potrebovalo nujno medicinsko pomoč, so bili hospitalizirani in pri teh pa že govorimo, da verjetno, če ne bi imelo e-oskrbe, danes ne bi bilo več med nami. Žal so gluhi v sistemu e-oskrbe še vedno deloma izvzeti. Predvsem pri uporabi storitve prek klica, ki je ključni del pomoči na daljavo. Postavlja se vprašanje, kaj pa tiste osebe, ki so mlajše od 80 let in imajo kronične zdravstvene težave? Ali pa so gibalno, mentalno ovirane? Še posebej, ko pomislimo na naše člane. Nekaj primerov poznamo, živijo sami. Imajo zdravstvene težave, so odvisni od pomoči drugih in še niso v sistemu kakršnekoli oskrbe s strani države. In v primeru e-oskrbe bi bila taka oblika pomoči dobrodošla. Postavlja se tudi vprašanje, kako bi sodelovali s centrom glede komunikacijske ovire, kako bi to premagali. In predavateljici smo predstavili možnost, da bi naše uporabnike povezali z našim klicnim centrom, ki bi nam potem posredoval informacije v ta center, da bi asistenčni center interveniral. Druga stvar pa je, ki nas skrbi, če bi uporabnik gluh naglušen oddal vlogo za pridobitev e-oskrbe. Bojim se, da bi ta vloga šla postopkovno preko sistema dolgotrajne oskrbe, kar bi znalo močno zavleči ta postopek. E-oskrba je pomemben korak k bolj dostopni dolgotrajni oskrbi, ki ljudem omogoča podporo v domačem okolju, kjer si večina želi preživeti čim dlje. Čeprav ima storitev za gluhe še določene pomanjkljivosti, je tudi zanje to zelo pomembna pomoč.